Preizkušanje avtonomnega letenja dronov, algoritmov za avtomatsko zajemanje posnetkov, pač visokonapetostne elektroenergetske infrastrukture, je le del širšega dela digitalizacije družbe ELAS in pa je rezultat skupne iniciative področji, tehničnih področji POS, PUSP in pa PIPO za nek demonstracijski, skupni demonstracijski projekt dometa novih digitalnih rešitev za podporo obratovanja, vzdrževanja in pa upravljanja sredstvi. Digitalizacija nas je napeljala k temu, da smo pregledali, kje so vrzeli trenutno v podjetju. Ugotovili smo na ogromne priložnosti, predvsem pri podpori, digitalni podpori terenskega dela. Tako smo v PUSP DAC sprožili iniciativo DEMO DV, demonstracijski dalekovod, kjer skupaj z različnimi partnerji oziroma kolegi iz naših organizacijskih področij preizkušamo različne tehnologije, naprednih tehnologij na enem ELAS-ovom dalekovodu. Naredili smo že več preizkusov oziroma demonstracijskih projektov. Eden izmed takih je recimo preizkus lokatorjev in pa georadarja za digitalne posnetke podzemne infrastrukture, torej ozemlil ali pa visokonapetostnih kablov. Drugi tak demonstracijski projekt je uporaba omenjenih dronov. Sledi tretji demonstracijski projekt, ki je uporaba robota za samodejno analizo in pa ugotavljanje stanja prevodnikov oziroma vodnikov naših dalekovodov. Tretji, ki sledi, je uporaba obogatene resničnosti na terenu in pa še mnogo drugih, s katerimi skušamo pač zmogljivosti moderne tehnologije približati našim ključnim odjemalcem in pa sodelavcem na terenu in pa konec koncev tudi to pretvoriti v neke dodatne vrednosti v luči izkoriščanja napredne analitike, torej na vseh teh podatkih, ki jih na ta način zbiramo s preizkušanjem in pa kasneje z resno uporabo, želimo pač izboljšati ne samo tehnično delovanje, temveč tudi poslovanje družbe ELAS. Material pridobljen snemanji s brezpilotnimi letalniki bo obogatil tehnično bazo v dalekovodih in dalekovodnih stebrih. Sam material pa bo zelo uporaben pri algoritmi strojnega učenja in umetne inteligence pri prepoznavanju napak, okvar na dalekovodnih stebrih, kot tudi pri ugotavljanju stanja opreme na dalekovodih. V diagnostično-analitskem centru bodo pridobljeni podatki vstavljeni v prostorsko bazo podatkov in v tehnično bazo podatkov. Uporabljeni bodo predvsem v projektih ugotavljanja stanja dalekovodov, stanja sredstev na dalekovodih in v projektu upravljanja z vegetacijo. Na področju za infrastrukturo prenosnega omrežja vidimo kar veliko potenciala za uporabo dronov. Prva, mogoče, ki mi pade na misel, je ta za pregled naše dalekovodne infrastrukture, se pravi od dalekovodnih stebrov pa tja do naših povesov, kjer bi lahko, glede na to, da lahko z droni pogledamo na višini in zelo odblizu, s tem razbremenili naše vzdrževalce in jih razbremenili njihovega konstantnega plezanja na stebre. Hkrati pa poznamo tudi že, da je v velikem porastu, se pravi umetna inteligenca oziroma strojno učenje, kjer bi potem v nadaljevanju lahko tudi vse te slike posnete z dronom, posnetke pregledovali s strojnim učenjem in na podlagi tega dobivali neka poročila.
ki pa je vsem namreč jasno, da ne bojo mogla nadomestiti naših ekip na terenu in njihovih izkušenj, ki jih imajo s temi daljnovodi, bo pa sigurno lahko pospešila proces vzdrževanja, namreč če bomo mi dobili neke indice iz teh poročil, ki jih bo pripravilo strojno učenje, bojo naši zaposleni oziroma naši vzdrževalci se lahko tarčno usmerili na tiste dele, jih pregledali in podali še njihovo mnenje, ki je na koncu koncev edino tisto, ki je zares relevantno. No, po drugi strani, mogoče tudi zdaj v zadnjem času pripravljamo ta projekt upravljanja z vegetacijo, kjer si tudi želimo nekako z posnetki, ki bi jih naredili z droni, se pravi pregledovati naše trase in ugotavljati poraščenost naših daljnovodnih tras in pa kje so tisti odseki, ki so potrebni za vzdrževanje oziroma za poseg. Hkrati pa tukaj ciljamo tudi na bolj, bom rekel, zeleno upravljanje naših tras, ker če bi mi imeli te podatke, se pravi ažurne, bi lahko tudi bolj zeleno upravljali te poseke, s čemer mislim, da bi se nekako lahko odločali, kje se lahko ta zaraz še pusti, kje je pa potencialno že nevarna za daljnovod in pa hkrati bi tudi glede na to, da bi vse te podatke hranili tudi za preteklost, lahko ugotavljali, kje so pa tisti odseki, kjer je pa te sečne preveč oziroma kjer je preveč pogosta in nam povzroča po eni strani velike stroške, po drugi strani bi pa lahko na takih področjih se pa mogoče že odločali za neko nasaditev neke vegetacije, ki ne zraste visoka in s tem tudi pripomogli k ohranjanju okolja. Kot sem že rekel, imamo na področju PIPO kar nekaj usposobljenih pilotov, se pravi zaenkrat je teh pilotov 11 skupaj z mano, ki skrbimo za to floto trenutno 5 dronov, ki jih imamo v Elesu. Lotili smo se te zadeve postopno, korak po korak, namreč najprej smo si želeli usposobiti naše osebje do te mere, da bodo piloti dejansko zelo dobro usposobljeni in da bodo lahko potem tudi v nadaljevanju to svoje znanje prenašali naprej. V planu imamo novo usposabljanje pilotov in pa tudi razširitev naše flote, ker so se potrebe pokazale in pa tudi rezultati, katere bi lahko s temi novimi droni še dodatno ojačala. Ne? Tako da v nadaljevanju do konca leta nekaj predvidevamo, da bi usposobili še nekih 10 pilotov in pa posodobili našo floto s 5 novimi droni. Tiče skupine Demo DV se mi zdi to zelo dobra ideja, no, zato ker se že kažejo rezultati, namreč povsem bistvenega pomena pri tej ideji se mi zdi to, da se v njej povezujemo, se pravi, strokovnjaki oziroma tisti, ki delamo na področju daljnovoda iz različnih področij, kjer se lahko naše ideje povezujejo, pretakajo, kjer lahko izmenjamo mnenja, kjer lahko te naše mogoče predloge mečkam pobrainstormamo, jih še nadgradimo in tako tudi lažje potem pripeljamo v luč, se pravi izvedbe, no? Zato ker vsi vemo, da za te pilotne projekte, ki jih izvajamo oziroma testne, rabimo, se pravi jasno, na začetku tudi podporo in širša, kot je ta podpora, lažje potem pristopiti k tem projektom in jih tudi nekako začeti izvajati in pač testirati in potem na koncu koncev pač vnesti v naše vsakdanje delo in življenje znotraj podjetja.